Začnimo z rubriko Napaka pataka. Za ogrevanje obe ekipi čakajo tri naloge. Ugotoviti morate, katera beseda v povedi je vsebinsko neustrezna in jo nadomestiti s pravilno. Za odgovor imate na voljo 15 sekund, vsak pravilen pa vam prinese 5 točk. Pa poglejmo, kam smo skrili napako v prvo poved. Bengalski tiger je sicer najštevilčnejša afriška velika mačka, vendar je zelo ogrožen. Njegov plen so bivoli, jeleni in divje svinje, ki jih napade iz zasede. Aha, vijolični niste nič, rumeni pa antilope. Pravilna rešitev pa je, bengalski tiger je najštevilčnejša azijska in ne afriška velika mačka, tako da točk na začetku ne bomo podelili. Poglejmo pa, kje se napaka skriva tokrat. Dogajanje v filmu Angleški zajtrk, najbolj gledanem slovenskem filmu vseh časov, je postavljeno v Prekmurje. V njem pa nastopa tudi hrvaška pevka Severina. Pa poglejmo, kaj ste zapisali. Aha, vijolična ekipa Petelini, rumenim pa je malce zmanjkalo časa in pravilen odgovor je res Petelini zajtrk, ne angleški. Vijolični tokrat ste bili rahlo v prednosti, kajti zgodba je postavljena ravno v Prekmurje. Poglejmo še zadnjo trditev. Po podatkih iz leta 2017 je v mestni občini Polhov-Gradec, edini mestni občini na Koroškem, živelo 16.621 prebivalcev. Zapišite odgovor. Čas se izteka, hitro zapišite. Pa da vidimo, kaj ste našli. Na Notranjskem, rumenim pa je spet zmanjkalo časa. Pravilen odgovor pa je Slovenjgradec, ki smo ga videli tudi na fotografiji in je edina mestna občina, torej na Koroškem. To pa je osrednji trg v Slovenjgradcu.